Ko začnemo na novo, je pravi privilegij, če se lahko ozremo nazaj. Polzela je zvesta svojemu gnezdišču. Predana po letu v mnoga svetovna modna središča in v modna hrepenenja. Ko odpiramo na novo, krila lahko razpremo v pričakovanju najlepšega. Trgovina Polzela je stičišče naših bogatih izkušenj in prijazno srečevališče vseh zagledanih v kakovost. Ko vas sprejmemo na novo, nas najbolj razveseljuje vaše zadovoljstvo. Polzela je dostojanstvena v svoji silhueti, elegantna in prožna v gibu, predana popolnosti vašega koraka.